moram reči, da sem bila kar tako malo. Mogoče pretresana je, zdaj pač nek prevelik izraz, ampak ja, moram reči, da zelo lepo je bilo, da sem jih videla, da so uživali v tem, ne? Ker so večinoma prikrajšani. Ne? Tako da se mi zdi, da je to res ena zelo fantastična pobuda. In bi si želela, da je še takšnih več, a ne?